Na stadionu športnega centra Kranj sta se pomerila dva izmed favoritov za prvo mesto v drugi slovenski nogometni ligi. Tako nogometaši Doba kot nogometaši Triglava v prvem krogu niso uspeli iztržiti 100-odstotnega izkupička, zato so oboji krenili na vso moč. Že po nekaj sekundah srečanja smo videli tole izjemno priložnost in vratnico, ki jo je stresel Daniel Marčeta. 3 minute kasneje pa zadetek za 1-0. Odlično je vse skupaj upravil Klopčič in zabil svoj prvi gol v letošnji sezoni. A visok tempo v prvem polčasu so oboji narekovali skozi vseh 45 minut. Tako smo v 22. minuti srečanja videli tale prodor Bukare in najprej takole vratnico Verbiča, nato pa iz ugodnega položaja strel preko vrat Emila Ljubjankiča. Na drugi strani je za nogometaše Doba zapretil Papež, a se je na pravem mestu izkazal debitant v vratih Triglava Deni Blažević. Samo 2 minuti kasneje pa so nogometaši Doba podvojili prednost. Tole je zadetek z glavo edinega tujca na današnjem srečanju Račiča in vodstvo Doba z 2-0. Po drugem prejetem zadetku so Triglavani hitro poizkušali priti do znižanja rezultata in to ni uspelo. Kljub temu, da je po podaji Klemna Šturma Verbič zatresel prečko. A še bolj nevarno, prav tako strelom v prečko je bilo na nasprotni strani. V drugem polčasu smo na to videli bore malo priložnosti oziroma samo eno. Nogometaši Doba so dobro odigrali srečanje in kontrolirali potek dogajanja. Edino priložnost pa smo zabeležili v 61. minuti srečanja, ko je Račič s prekrškom v kazenskem prostoru zaustavil Bukaro, a kaj ko Daniel Marčeta te priložnosti ni uspel spremeniti v zadetek. Izkazal se je veteran Albin Vazirović in tako Dobu priboril prvo zmago v letošnji sezoni. Končni rezultat na srečanju med Dobom in Triglavom pa Triglav Dob 0-2.